Okay. Dobro večer vsem skupaj. A se sliši? Sliši dobro. Okay. Danes bomo se malo pogovarjali o knjigi Jezdec, ki vidite tudi pred sabo. Včer je bila, kdor je mogoče bil med vami, bil nek dogodek na pokopališču Navje, ker je bil zelo vsebina oziroma ta knjiga zelo doživeto prikazana z močjo glasbe, govorjene besede in posebnih efektov v podobi živega konja, ki je tekel okrog pokopališča. Danes bomo pa mogoče malo bolj analitični, recimo, no, oziroma se bomo v nekih konkretnih mogoče postopkih in idejah, ki stojijo za to knjigo, pogovarjali. Jaz bom na hiter samo predstavil svoje sogovornice. Na dolgo si lahko preberete, tudi na internetu, pa da ne bi predolgo izgubljali časa s tem, ampak vse neke bistvene stvari je pa fajn, da ne bom uporabil tiste fraze naših gosta, ni potrebno posebej predstavljati, pa pa jih predstavil na dolgo in široko. Ne. Avtorico imamo tukaj, Ute Helmbold je ilustratorka, predavateljica na Visoki šoli za upodobljajočo umetnost v Braunschweigu, če sem prav govoril, v Nemčiji, kjer poučuje od leta 95, živi in dela v Esnu, kjer je študirala oblikovanje vizualnih komunikacij, dela kot svobodna ilustratorka, publikacij za podjetja, knjige, časopise, to je in drugimi neodvisni projekti na področju ilustracije. To je prvo delo, ki ga imamo prevedeno njeno v slovenščino. Na moji desni je Suzi Bricelj, ilustratorka, oblikovalka, predavateljica na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Študirala nekaj časa v Bratislavi, nato je diplomirala v Ljubljani, podiplomski študij obiskovala v Parizu, ilustrira za vse pomembnejše neke publikacije, mladinske, je bolj ali manj že vse domače nagrade za ilustracijo, pobrala ne samo recimo Levstikovo nagrado, nagrado za izvirno slikanico, povem. In z nami je tudi Mojca Kranc, ki je prevedla to delo. Je najprej končala študij na filozofski fakulteti filozofijo in primerjalno književnost, nato še na AGRFT diplomirala iz dramaturgije, zaposlena v ljubljanski drami že dolgo časa, sodeluje pa še z različnimi založbami, gledališkimi festivali, prevaja prozna, esejistična, dramska dela in pač tudi dela dramaturgijo. Je ovenčena tudi z najpomembnejšo prevajalsko nagrado na slovenskem, Soretovo nagrado. Toliko na hitro. Jaz sem, moje ime je Arjan Pregl, sem slikar in pisec in prav to, da sem to nekako oboje je razlog, da so me povabili kot moderatorja, ker se mi zdi, da je risoroman, oziroma ta ideja knjige, ki vsebuje tako podobo kot tekst, se pač giblje med temi dvemi poli, o čemer bo tekla beseda kasneje. Zdaj bi pa najprej prosil našo gostjo Ute Helmbold, da predstavi na hitro svoje delo, ki ga ima v predstavitvi pred sabo. Prosim. Voilà. Ja, herzlichen guten Abend. Ich freue mich wirklich ganz außerordentlich, dass meine Arbeit hier in Slowenien so wertgeschätzt wird und auf so großes Interesse stößt. Ich freue mich, dass es auch in, ja, ich würde fast sagen, sorgfältigerer Qualität als in Deutschland tatsächlich hier produziert und umgesetzt wurde. Ich kann das natürlich nicht beurteilen, aber ich habe immer wieder gehört, dass die Übersetzung fantastisch sein soll. Ich will das sofort glauben und sage ganz herzlichen Dank.
Und ja, schön, dass Sie da sind, schön, dass Sie interessiert sind. Wollen Sie gerade übersetzen? Ja. Meine Übersetzerin, Gott sei Dank, ich verstehe leider kein Wort Slowenisch und spreche entsprechend auch kein Wort. Lep pozdrav, zelo sem vesela, da je moje delo v Sloveniji tako cenjeno in da je naletelo na takšen interes. Zelo vesela sem tudi, kako skrbno je bila pripravljena ta publikacija. Lahko bi rekli, da je celo boljše kakovosti kot nemški izvirnik. Ne moram sicer presuditi prevoda, kajti ne znam slovensko, niti ne govorim slovensko, ampak povedali so mi, da je prevod odličen, zato se prisrčno zahvaljujem svoji prevajalki. Zahvaljujem pa se tudi vsem vam, ki ste danes prišli in pokazali interes za moje delo. Was schon gesagt wurde, mein Geld verdiene ich nicht mit Graphic Novel, das wäre auch unmöglich. Ich bin Professorin an der Kunsthochschule in Braunschweig. Anyway, this is my university. I'm used to speak English, for that I changed. Sorry. Das ist meine Universität, ein kurzer Einblick, wie dort gearbeitet wird. Sie sehen da oben mein Atelier und wo ich auch mit Studenten arbeite, das sieht man daneben. Ich habe einen ganz kleinen Raum, wir sprachen heute Mittag, ich konnte Gott sei Dank. Es war wirklich sehr toll, die Designfakultät hier der Kunsthochschule besuchen in Ljubljana. Mein kleiner Klassenraum, in dem es sehr eng ist, aber ja, gemütlich, sag ich mal. Und wir arbeiten sehr viel gemeinsam. Das werde ich aber auch später nochmal erläutern. Arbeite als freie Illustratorin, habe einige Projekte hinter mir der verschiedensten Art. Ich bin viel auf Reisen, ich mache Ausstellungen, ich habe auch den Schimmelreiter tatsächlich schon ein paar Mal ausgestellt, also Zeichnungen aus dem Schimmelreiter. Und ich habe letztes Jahr tatsächlich auch einen klitzekleinen Preis bekommen, einen sehr engagierten Preis, der ausgelobt wurde von dem Heimatmuseum, einer klitzekleinen Insel, genau in dieser Region, wo der Schimmelreiter beheimatet ist. Sie werden mich fragen, warum Schimmelreiter? In Deutschland kennt jeder den Schimmelreiter, weil wir in der Schule darüber gesprochen haben. Also der Schimmelreiter gehört quasi zum deutschen Literaturerbe und ist eigentlich jedem Kind bekannt. Ich weiß nicht wieso, ob ich Glück habe, ich glaube, ich hatte Glück, ich habe ihn nicht in der Schule behandeln müssen. Es kann sein, hätte ich ihn in der Schule lesen müssen, dass ich dann genauso eine Aversion entwickelt hätte wie all meine Freunde, die auch heute immer noch sagen, mein Gott, Schimmelreiter, musst du das, also wie kommst du da drauf? Das ist so ein alter Schinken. Aber vielleicht gebe ich Ihnen... Ja, kot je bilo že povedano prej, torej svojega denarja ne služim z risanjem risov romanov, kajti od tega ne bi mogla preživeti, ampak delam kot profesorica na Umetnostni akademiji v Braunschweigu. In prej je bil posnetek, kar kratek pregled njenega dela, torej tukaj je moj atelje, čisto majhen atelje, imam srečo, da imam svojo lastno učilnico, v kateri lahko ustvarjam skupaj s študenti. Danes sem imela tudi to srečo, da sem lahko obiskala Akademijo za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani. In pa, kot sem že povedala, tesno sodelujem s študenti. Poleg tega tudi ilustriram in oblikujem različne materiale za različne projekte, veliko potujem, imam tudi svoje razstave in dejansko sem tudi že imela razstavo ilustracij iz Jezdeca.
In verjetno me boste vprašali, in dobila sem celo neko nagrado. To je bila nagrada, ki mi jo podelilo nekaj zelo angažiranih ljudi na zelo majhnem otočku, prav v tej regiji, kjer se ta knjiga Jezdec dogaja. In verjetno se vsi sprašujete, kako sem prišla do tega, da sem ilustrirala prav Jezdeca. To je knjiga, ki jo v Nemčiji vsak pozna. V šoli je to obvezno čtivo, nekakšna literarna dediščina, ki jo mora prebrati vsak otrok. Jaz sem imela to srečo, da me v šoli niso silili s tem, tega nisem poznala, kajti če bi bilo to obvezno čtivo tudi v mojem razredu, potem bi verjetno imela averzijo do tega dela, tako kot vsi moji prijatelji, ki me tudi še danes sprašujejo, odkot ti ta Jezdec, zakaj si se odločila za takšno staro, zaprašeno knjigo. Auf jeden Fall war es so, ich suchte nach Literatur, bin in einer Buchhandlung verzweifelt unterwegs gewesen und sah diesen Schimmelreiter da liegen und war davon überzeugt, okay, den muss ich jetzt auch mal lesen, ich habe da was nachzuholen. Und ich habe ihn gelesen und war völlig begeistert. Also, weil ich ihn von der Spannung her, es ist spannend wie ein Krimi, weil die Atmosphäre, die beschrieben ist, so dicht ist, weil die Charaktere auch ja, so subtil beschrieben sind. Ich muss sagen, je weiter ich gelesen habe, desto mehr fing ich an, aufgeregt zu werden. Und also ich hatte sofort 1000 Bilder vor Augen. Und ja, war sicher, dass ich da mit diesem Text was anfangen wollte. Ja. Nekega dne sem šla v knjigarno in sem precej obupano iskala literaturo, ki bi jo lahko prebrala in na policah sem zagledala Jezdeca in dejala sem si, da moram nadoknaditi tisto, česar nisem slišala v šoli. In že po nekaj straneh sem bila povsem navdušena, kajti zgodba se bere napeto kot kriminalka, ima čisto posebno vzdušje, liki so opisani zelo subtilno in čim dlje sem brala to knjigo, tem bolj sem bila vznemirjena in pred očmi sem videla že 1000 slik in prepričana sem bila, da moram nekaj storiti s tem besedilom. Bei ja, aller Spannung, bei allem Interesse für diese Literatur, Storm, Theodor Storm und seine Geschichten kann man sich eigentlich nicht vorstellen in irgendeinem Teil dieser Welt, sondern gerade der Schimmelreiter ist auch nicht vorstellbar ohne die Landschaft, in dem er handelt und ohne die Menschen, die natürlich auch durch die Landschaft geprägt sind. Ich habe hier mal eine kleine Karte gemacht, weil ich mir selber auch noch mal klar machen wollte, meine Güte, Slowenien ist verdammt weit weg. Wie kann es sein, dass Sie interessiert sind an dieser sehr, sehr speziellen Atmosphäre im nördlichsten Norddeutschland? Nebenbei habe ich noch zwei kleine Pünktchen da reingemacht. Der linke, da liegt Essen, wo ich lebe. Und der rechte ist Braunschweig, wo ich arbeite. Und der dicke ist halt, der dicke schwarze Punkt oben, ist die Region von Deutschland, in der der Schimmelreiter spielt. Teodorja Storma v Nemčiji vsi poznajo, je pa to literatura, ki se ne more dogajati kjerkoli na svetu, ampak je vezana na točno določeno geografijo, na točno določeno pokrajino in tudi ljudje, ki tam živijo, živijo pod vplivom te pokrajine. Tukaj sem pripravila zemljevid, kajti tudi sama sem si morala malo predstavljati, kje sem sedaj, kje sem bila prej in res sem bila začudena, kako daleč je Slovenija od te regije, kjer se je rodil Teodor Storm in predvsem sem začudena, zakaj vas tako zanima ta atmosfera na skrajnem severu Nemčije.
Na zemljevid sem začrtala tri točke, torej ta leva manjša pikica je Esen, kjer živim, točka v sredini Nemčije je Braunschweig, kjer poučujem, ta velika črna pika na severu pa je regija, kjer se dogaja Jezdec. Das ist die Landschaft. Sie ist grundsätzlich sehr, sehr flach und damit extrem anfällig für Wetter, für Sturm, aber eben auch für Sturmfluten. Das Wetter ist im Allgemeinen recht rau und ungemütlich. Es ist relativ, das Licht ist sehr grau, es ist viel, viel grauer als hier sowieso, aber auch schon grauer als bei mir in Essen oder im südlichen Deutschland. Und die Menschen sind sehr wortkarg. Sie sind sehr skeptisch und sehr zurückhaltend. Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, ob ich dort leben wollte. Aber um jedem Missverständnis zuvorzukommen, es scheint da auch die Sonne. Also so ist das nicht. Und es gibt auch sehr viele schöne Tage. Das Land dort ist unterteilt in sogenannte, oh sorry, vielleicht übersetzen Sie zuerst. Okay. Torej, to je pokrajina, o kateri govorimo, to so same nižave, kjer vreme ni najbolj prijazno, veliko je vetra, veliko je viharjev in tudi poplav, ker je taka nižina. Svetloba je pretežno sivkasta in ni takšnih pisanih barov, recimo kot pri meni v Esnu ali na jugu Nemčije, sploh pa ne tukaj v Sloveniji. Tudi ljudje so močeči, skeptični, zadržani in sama ne vem, ali bi lahko živela v tej pokrajini, da pa ne bo kakšnih nesporazumov, seveda tudi tukaj velikokrat sije sonce. So, das Land ist unterteilt, parzelliert in sogenannte Koge, die wiederum geschützt sind durch Deiche. Und oft endet dann eben auch der Blick, man fährt geradeaus, muss abbiegen, weil da vorne ist der Deich und da ist Ende. Diese Deiche sind aber überlebenswichtig für diese Landschaft und für die Menschen dort. Sie sind eine lebensnotwendige Infrastrukturmaßnahme für die Menschen tatsächlich, auch um dort überleben zu können, weil es immer wieder und eben auch heute noch ganz schlimme Sturmfluten gibt. Hinter diesem Deich liegt das Meer und hier, aber wir sollten, ich sollte mir angewöhnen, es geht jedem Bild. Torej, pokrajina je razdeljena na polderje in med njimi so nasipi, ki varujejo to pridobljeno zemljo in velikokrat je tako, da če se peljemo po cesti, kot je takšna, nenadoma pred seboj zagledamo takšen nasip in moramo potem zaviti, ker pot preprosto ne gre več naprej. Ti nasipi pa so življenjskega pomena tako za ta polja, kot tudi za ljudi, ki tam živijo. To je infrastrukturni ukrep, ki rešuje življenja, saj še danes pogosto prihaja do poplav. Und hinter dem Deich liegt das Meer. Und das Meer ist charakterisiert dadurch, dass es eben Ebbe und Flut gibt. Abhängig vom Mond und seinem Rhythmus wechselt zweimal täglich die Meereshöhe um 2 bis 3 Meter. Und man sieht auf der einen Seite das Meer quasi bei Ebbe, also wenn kein Wasser da ist. Und das ist hier ein besonderer Fall, weil dort ein Weg hin zu einer kleinen Insel führt. Und wenn Flut ist, also 3 Meter das Wasser höher steht, ist dieser Weg weg. Aber die Insel ist immer noch da. Auf dem anderen Foto. Also das gibt vielleicht auch den Eindruck, wie das Meer dort funktioniert. Das ist ganz anders als im Mittelmeer beispielsweise.
Za nasipom se nahaja morje in tako kot posod je tudi tukaj plima in oseka pod vplivom lune, samo da so tukaj nihanja veliko večja kot recimo v Sredozemlju. Dvakrat dnevno voda naraste in se potem spusti za 2 do 3 metre. In če to ponazorim nazorno s tema dvema fotografijama, torej na levi vidimo oseko in na tem nasipu je peš pot, ki vodi do otoka, ob plimi pa voda naraste za 3 metre in potem pač ni več poti, otok pa še obstane. Samo toliko, da imate vtis, kakšno je morje tukaj. Hinter dem Deich sind ist manchmal nicht direkt das Meer, sondern es gibt sogenannte Salzwiesen. Können Sie das übersetzen? Hm. Ja. Ich versuche es zu erklären. Es ist Land, was sehr fruchtbar ist, weil es eben mit Nährstoffen immer reich vom Meer beflutet wird, was aber im Grunde nicht nutzbar ist, weil ja die Flut immer kommt. Und früher, aber da komme ich dann vielleicht auch besser später dazu, vielleicht ist es auch zu detailliert, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist diese Landschaft heute sehr wichtig, sie ist Naturwelterbe, weil es halt ein Reservat für jede Menge Tierarten, Vögel vor allen Dingen ist. Včasih pa za nasipi ni takoj morje, ampak je vmes še neko takšno travinje. To so neka solna polja, gre za zelo rodovitno zemljo, ki jo morska voda vedno znova zaliva in s tem prinaša hranilne snovi. Ne moremo pa te zemlje zares izkoriščati recimo za poljedelstvo, ker vedno znova prihaja do poplav. Želela sem vam predstaviti to pokrajino, ampak morda grem preveč v detajle. Je pa ta pokrajina sedaj naravna svetovna dediščina in je rezervat predvsem za ptice. Zwischen den Jahren 2012 und 2013 bin ich, um für den Schimmelreiter zu recherchieren, in diese Gegend gefahren und habe in diesem Haus, das ist ein Hotel, direkt am Hauke-Hain-Deich wohnen können. Es war zwar Winter, aber ich hatte schon das Gefühl, dass es mir eben den direktesten Zugang zu der Atmosphäre bieten konnte. Eben genau an diesem Deich auch, welch ein Glück, meine Tage zu verbringen. Leta 2012 in 2013, okrog novega leta, sem imela to srečo, da sem lahko šla tukaj v tale hotel in ta hiša stoji neposredno ob nasipu Haukeja Hajena iz knjige Jezdec in to je bila velika sreča, da sem bila točno na tem nasipu. Ich habe noch eine Karte mitgebracht, weil man hier ganz gut auch sehen kann. Der rote Punkt, das ist mein Hotel. Und man kann gut sehen, wie das Land eben parzelliert ist in kleinere Einheiten, die von Deichen geschützt sind, was die sogenannten Koge sind. Es ist im Grunde eine ganz clevere Idee, dieses Land eben quasi mit Deichen auch zu umkreisen, weil wenn eine Sturmflut kommt, durchbricht der Deich vielleicht an einer Stelle und kann dann eben nur eine kleine Parzelle überfluten und nicht das ganze Land. Pripravila sem še en zemljevid za vas in sicer, če vidite to rdečo piko, tukaj je bil moj hotel, neposredno ob tem nasipu in pa kot vidite je zemljišče tukaj razdeljeno na takšne majhne podolgovate parcele, ki jih ločujejo nasipi in tem parcelem rečemo polderji. Mislim, da je to zelo pametna zamisel, da je vsak polder obdan s svojimi nasipi, kajti ko pride poplava, lahko recimo podre en nasip potem in je pač poškodovana ena parcela, ne poplavi pa celotnega območja. Diese Kog,
in dem mein Hotel lag, das war früher auch diese Salzwiese, also das Land, was quasi im Meer lag und was durch geschickten Deichbau eben zur Nutzung umfunktioniert wurde und verlandet wurde. In prav tukaj, kjer je bil moj hotel, je bila v bistvu ta zemlja včasih pod morjem in so jo potem z nasipi iztrgali morju in iz nje naredili rodovitna zemlja. Das ist nämlich sehr wichtig für die Geschichte. Jetzt müssen wir ein bisschen staccato machen. To je zelo pomembno za samo zgodbo, bom malo pospešila na tem mestu. Also die Geschichte, es geht um den jungen Hauke Hain. Glavni junak je Hauke Hain, torej mladenič, der mit Hilfe seiner jungen Frau und späteren, also erst Freundin, dann späteren Ehefrau und die Tochter des Deichgrafen zum Nachfolger des Deichgrafen wird. Torej, Hajka potem postane s pomočjo Elke, to je najprej zaročenka, potem pa žena, postane novi gospodar nasipov, ko stari gospodar umre. Und trotz Aberglaube und Argwohn und Rivalitäten ist Hauke als Deichgraf gewillt, einen neuen Deich zu bauen, um eben einen neuen Kog zu gewinnen. In čeprav je tukaj neko rivalstvo z drugimi hlapci in z meščani, se Hauke potem kot gospodar nasipa odloči, da bo zgradil nov nasip in pridobil še novo zemljišče. Ja, okay. Das war jetzt, sorry, das war die Dorfgemeinschaft jetzt. To so bili vaščani sedaj na teh slikah zgore, ki nasprotujejo njegovim načrtam. Einen neuen Deich zu bauen, sorry, ich fang nicht in der Reihenfolge. Se upravičujem, da sem zgrešila zaporedje slik, ampak se razumete, da vaščani nasprotujejo, on vseeno zgradi nov nasip. Auf das Bild hatte ich nämlich gewartet. In der größeren Stadt Husum heißt sie, dort in der Region gibt es ein Museum zu Ehren Theodor Storms, was auch sein Geburtshaus ist. Und dort kann man die Zeichnung auf der linken Seite sehen, die nämlich eine Skizze ist, Storms quasi als Gedankenskizze für seine Romanidee. V mestu Husum, v rojstni hiši Teodora Storma, lahko najdete to levo skico, to je v bistvu neka skica te ideje za roman. Und auf der anderen Seite sieht man halt nachvollzogen nochmal einen Plan, da ist der Hauke Heindeich mit dem neuen Kog, den er halt gewinnen wollte. Na desni pa vidimo potem izrisan zemljevid, ki je ta novi polder s tem nasipom, ki ga je Hauke zgradil. Okay. Es kommt, wie es kommen muss. Das Wetter wird schlechter und der Deich bricht und ja, die Menschen in diesem Kog sterben halt in den Fluten der Sturmflut. Da skrajšamo zgodbo, torej na koncu pride do velike, hude poplave, ta novi jez ne vzdrži, oziroma stari jez ne vzdrži in ljudje, ki so v tem polderju, ki je bil na novo pridobljen z novim jezom, potem umrejo v tej poplavi. Gut, das war die Geschichte und ich würde gerne das Konzept jetzt vorstellen. To je bila sama zgodba, na kratko, sedaj bi pa na hitro predstavila še koncept svojega dela.
Ich weiß nicht, wie es hier ist, aber in Deutschland gibt es seit einiger Zeit die Diskussion, was eigentlich eine Graphic Novel ist. Eine Graphic Novel möchte sich unterscheiden von einem Comic, den der nicht wertgeschätzt wird. Also Comics sind immer, das habe ich auch hier gehört, werden gerne mal auf der Toilette gelesen, sind also keine ernstzunehmende Literatur. Und es gibt seit neuestem eben Graphic Novels, ein neuer Begriff. Und mich hat immer interessiert, was meint das eigentlich? Ne vem, kako je tukaj, ampak v Nemčiji že nekaj časa poteka razprava, kaj je pravzaprav graphic novel oziroma po slovensko risoroman, kaj ti vsi želimo povedati, da to ni isto kot strip. Strip ni preveč cenjen in tudi tukaj v Sloveniji sem slišala, da je strip nekaj, kar beremo na stranišču in nekaj, kar ni resna literatura. Mene je zato zanimala ta graphic novel, risoroman in spraševala sem se, kaj to sploh je. Ich bin bei meinen Gedanken so weit gegangen, dass ich dachte, okay, womöglich ist es tatsächlich nur ein Marketing-Gag der Verlagshäuser, um Comics eben aus dieser Schmuddelecke rauszuholen und ihnen ein anspruchsvolleres Image zu geben. Ich bin hingegangen und habe für mich überlegt, okay, da ist eine Novel, also ein Roman, und da ist Graphic, also ist es ein Roman in Bildern. Das ist natürlich so nicht möglich, aber der Schimmelreiter kam genau in diese Zeit. Und mein Konzept, was ich mir dann überlegt hatte, war, den Text dieser Novelle, also dieses Romans, 100% zu erhalten und in Bildern parallel zu erzählen. Und daraus entstanden ist, oder vielleicht sollten Sie zwischendurch... Torej sama sem bila najprej skeptična do tega pojma graphic novel in sem mislila, da gre v bistvu za marketinško potezo za ložb, da bi nekako povzdignili strip, da bi bil bolj cenjen. Potem pa sem zvedela, da ni tako in razmišljala sem dalje, da gre v bistvu za roman v slikah, kar v bistvu ni mogoče. Ravno v času teh razprav sem se ukvarjala z jezdecem in razvila svoj koncept in sicer sem se odločila, da bom to izredno lepo besedilo te novele ohranila, torej popolnoma 100%, hkrati pa bom tudi slikami povedala celotno zgodbo usporedno. Ich bin hergegangen und habe den Text insofern bearbeitet, als ich die wörtliche Rede substrahiert habe und somit drei Einheiten erhalten habe, nämlich den Erzähltext, der immer als Block unten auf der Seite auf den Seiten durchläuft, als Band. Oben ist die Seite für den Illustrationen vorbehalten, beziehungsweise dem Sprechtext, das, was gesagt wird. Also man kann dieses Buch quasi auf drei Ebenen lesen, je nachdem, wie der Leser es bevorzugt, kann man vom Erzähltext meandern zum gesprochenen Text oder von den Bildern zum gesprochenen Text und unten im Erzähltext weiterlesen. Also je nachdem. Es ist wirklich, ja. Te puščice ponazarjajo, kako sem razporedila besedilo, torej ohranila sem celotno besedilo, ampak iz njega sem črtala oziroma izbrisala ves premi govor in sem ga prenesla potem na ta del, kjer so slike. Torej sama pripoved, okvirna pripoved teče spodaj kot besedilo, kot nekakšen trak, blok, zgoraj so ilustracije in v te ilustracije sem vključila vse, kar so v izvirniku povedali te liki. In bralec se lahko potem odloči za tri ravni, recimo lahko začne pri tej spodnji pripovedi in prebere najprej okvirno pripoved, potem si pogleda slike in kaj so posamezni liki rekli, lahko začne pri govoru, lahko začne pri slikah, torej sam lahko izbira.
Das ist das Prinzip. Aber das wird auch durchbrochen, je nachdem, wie sich der Text gliedern ließ, je nachdem, wie die Bilder Möglichkeiten bekommen sollten, ihre eigene Geschichte zu erzählen. Ja, je nach Textmenge auch, gibt es durchaus auch Seiten, auf denen kein Sprechtext ist, wie oben rechts, auf denen auch mal kein Erzähltext ist, wie unten links. Oder wenn eben sehr viel gesprochen wird, dass wie unten rechts ja nur Sprachtext ist und ja auch kaum Bild. Torej, to je bil moj osnovni princip, potem pa sem seveda tudi spreminjala ta pristop, glede na to, koliko je bilo besedila, količinsko ali če si je kakšna slika recimo izbojevala neko lastno zgodbo, sem mi potem namenila več prostora. Tukaj imate nekaj primerov, recimo desno zgoraj, sploh ni govora, ampak je ta velika slika konja, potem levo spodaj sploh ni govorjenega teksta, ampak so v glavnem slike, desno spodaj pa gre skoraj samo zagovorjeni tekst in se je slika omaknila. Und damit der Leser auch mal verschnaufen kann, gibt es auch Seiten ja, mit einem Bild ohne jeglichen Text, meistens sind es Landschaftsaufnahmen nochmal. In pa, da si bralec lahko oddahne, sem vmes ustavila tudi strani, kjer je samo slika in sploh ni niti ene besede, ponavadi gre za krajine. Es gibt keine, wie im Comic üblich, Panels, sondern es gibt vertikale Seitenaufteilungen, pro Seite mit maximal 4 kleinen Streifen, die sich als Band quasi ergänzen und ja, die zum Teil eben auch ein Bild bilden könnten, aber trotzdem um eine bestimmte Rhythmik in die Seiten, in das Bild und damit ja auch in die Erzählung bringen zu können. habe ich die Seiten dennoch unterteilt. Torej, za razliko od stripa, tukaj ni okvirčkov, ampak so strani razdeljene vertikalno na največ 4 stolpce, ki se dopolnjujejo. Včasih te slike v vseh 4 stolpcih tvorijo eno samo sliko in v bistvu bi lahko to pustila kot eno samo sliko, ampak zato, da je zgodba bolj dinamična, da nesem ritem vanjo, sem vseeno, tudi če gre za en prizor, z ozadjem razdelila sliko na 4 stolpce. Ich habe versucht, mit diesen Streifen ja, quasi so einen Takt vorzugeben, ähnlich wie bei einem Filmschnitt. Und dabei musste ich sehr darauf achten, dass diese Streifen auch immer einen Bezug zueinander bekommen, damit das Ganze nicht zu unruhig wird. Und das macht vielleicht dann auch den Eindruck, ja, wie wenn eine Doppelseite ein ganzes Bild wäre. Also ich kann mir vorstellen, dass unten rechts auf den ersten Blick muss man wirklich auch sortieren für sich, was passiert da eigentlich. Aber es sind halt so knappe Szenen, die aneinandergereiht sind, um einen bestimmten Erzählrhythmus, ja, fast wie in einem Filmschnitt erreichen zu können. Te pasove sem ustvarila zato, da sem vnesla ritem v zgodbo kot nekakšen film, kjer lahko filmski trak režemo. Včasih so povezani med seboj in vedno sem poskušala jih vsaj z drobnimi elementi povezati, zato da vse skupaj ne bi bilo preveč nemirno. Včasih se zdi, kot da je ta dvojna stran ena sama slika in gledalec mora v bistvu najprej ugotoviti in narediti neko selekcijo, kaj sodi skupaj. Desno spodaj vidite tako 4 prizore, ki so v bistvu ločeni,
povezani, ampak na, kr, na prvi pogled tega ne opazimo. Mislimo, da gre za eno podobo in bralec se mora odločiti, kaj se pravzaprav dogaja na tej podobi. S tem sem želela pospešiti zgodbo, kot recimo pri filmu. Es gibt auch keine Sprechblasen, wie im Comic üblich. Der Text ist den Personen zugeordnet und ja, durch die Zuordnung, denke ich, wird klar, wer gerade was sagt. Manchmal mag das irritierend sein. Bei einem Dialog ist es noch relativ einfach, dass klar, wenn nur zwei Leute da sind und die Zuordnung einigermaßen klar ist, ist klar, wer sagt was. Manchmal gibt es aber auch Bilder, wo quasi aus dem Off gesprochen wird, wie hier in der Mitte. Es gibt auch Seiten, wo die Zuordnung ein bisschen zweifelhaft ist, wie hier unten links. Da scheint der Hahn zu sprechen. Was aber auch ja eine Interpretationsmöglichkeit gibt, das ist schon Absicht, dass der Text da unten steht. Also es gibt in Deutschland zumindest so ein Sprichwort, da kräht der Hahn aber laut. Also wenn jemand ja nicht richtig aufrichtig ist, dann benutzt man das und es kann hier vielleicht im Sinne von, na, war, ist das wirklich wahr? Ist das, stimmt das, das, was die Elke da sagt? Manchmal ist es ganz schwierig, den Text, den Sprechtext zuzuordnen, weil es dialogisch zu schnell hin und her geht. Unten in der Mitte sieht man das. Da wird eine Frage gestellt und es gibt eine Antwort dazu und dann kommt nochmal ein Text. Ich konnte den nur so zuordnen und gar nicht so direkt den Personen, weil sonst die Reihenfolge des Lesens durcheinander gekommen wäre. Ja, und manchmal ist es auch, steht der Text einfach da, weil es ist auch egal, wer was sagt. Wenn da Arbeiter irgendwie, wenn da ganz viele Personen sind, dann ist eigentlich egal, welche Person jetzt gerade spricht. Torej, v moji knjigi tudi ni teh tipičnih oblačkov kot pri stripu, kaj je kdo rekel, ampak sem besedilo nekako pripisala vsakemu liku oziroma ga razvrstila tako, da je v bližini posameznih likov, recimo levo zgore, lahko točno vemo, kaj je kdo rekel. In je precej enostavno, če sta samo dva lika na strani. Potem na sredini zgore lahko vidite, da glas prihaja nekako iz ofa, se ne ve, kdo je to rekel, potem včasih je tudi razporejeno tako, da je nalašč več, torej dvoumno ali pač se ne da točno reči, kdo je nekaj povedal in včasih je tudi vse eno, kaj je kdo rekel, če je več oseb, gre za to, kaj je bilo povedano. Levo spodaj je po razporeditvi besedila videti, kako da govori petelin in v Nemčiji imamo tak pregovor, da če nekdo laže oziroma če nismo prepričani, da govori resnico, da rečemo petelin pa res glasno poje, to je nek tak izrek, in tukaj ne vemo, ali Elke res govori resnico ali ne. Tako da res pogosto je težko določiti, kdo govori. Včasih so recimo odlomki besedila enostavno predolgi, da bi jih lahko razporedila in potem bi to zmotilo branje oziroma vrstni red branja, če bi jaz to razbila čez celo stran. Zato potestim potem določeno dvoumnost in kot rečeno je pri več osebah tudi vseeno, kaj je kdo točno rekel. Ja, das war die Technik des Buches. Ich möchte ein bisschen aus dem Nähkästchen erzählen, sagt man bei uns. Und zwar über mein Innerstes beim Arbeiten. Ich arbeite sehr intuitiv. Ich kann keine Pläne machen. Das liegt mir irgendwie überhaupt nicht. Und wie gesagt, für dieses Buch bin ich so rangegangen, dass ich
zunächst den Text, wie gesagt, aufgeteilt habe in besagte Sprechtext und Erzähltext. Und nun ging es darum, an die Bilder zu kommen. Und es geht, glaube ich, jedem, auch jemandem, der mit Kunst und Grafik gar nichts zu tun hat, aber trotzdem so, dass wenn er Geschichten liest, dass so ein innerer Film abläuft. Ich sagte ja, das war bei mir in diesem Falle ganz extrem so. Und jetzt war ich noch vor Ort und ich hatte, wie gesagt, einen Haufen Bilder im Kopf und ich denke, so, also es ist immer wichtig, die ersten Bilder, und seien sie noch so schrecklich und noch so konventionell, rauszulassen. Ja, und das habe ich getan. Und ich bin bestimmt nicht so vorgegangen, dass ich mit der ersten Seite angefangen habe, mir die Bilder, die ich im Kopf habe, zu notieren und habe bestimmt nicht versucht, jetzt Seite für Seite abzuarbeiten, sondern das, was am stärksten irgendwie in mir war, habe ich halt versucht zu formulieren. Und ja, ich war, Entschuldigung. Ja. Torej, najprej nekaj o razporeditvi samega besedila, sedaj bi pa za konec še povedala nekaj o tem, kaj se v bistvu dogajalo v meni, medtem ko sem risala to knjigo. Sama delam vedno zelo intuitivno, ne delam na črto. In pri tej knjigi je bilo tako, da sem seveda najprej razporedila besedilo na govorjeni del in na pripoved, potem pa sem začela risati in tukaj nisem šla od strani do strani, da bi rekla, to je prva podoba, ki jo imam v glavi, to je druga podoba, ampak je bilo kot nek notranji film in najprej sem narisala tisto, kar je bilo najbolj intenzivno, kar je bilo najbolj močno, nekakšen notranji film sem imela in temu sem sledila. Potem tukaj lahko še povem to, da so te prve risbe daleč od tega, da bi bile neke umetnine, torej so lahko zelo konvencionalne na prvi pogled, ampak meni se zdi, da vseeno je dobro, da spravimo na papir tisto prvo idejo, ki imamo, pa čeprav še ni izpiljena. In tako sem delala tudi sama. Najprej sem spravila na papir vse, kar sem imela nekako v mislih, potem pa sem to začela urejati. Ja, ich habe mit meinen ersten Skizzen habe ich auch gemerkt, dass das, was ich im Kopf hatte, größtenteils unfassbar konventionell war. Und natürlich hatte ich schon Bilder zum Film, zum Schimmelreiter gesehen. Es gibt ja auch Filme, die ich, also so alte Schinken aus den 50ern, ganz schrecklich kitschig. Aber ja, es ist halt wahnsinnig wichtig, diese erste Zeit rumzuprobieren. Und ich musste auch erstmal ein Gefühl kriegen so für das Ganze, also und meine Gedanken sortieren. Das ist nämlich immer so, das, was man im Kopf hat an Bildern, man kriegt sie nie 100% formuliert. Stellt sich immer heraus, dass ja, was ganz anderes durch die Hand, durch den Arm und durch die Hand aufs Papier fließt, dass es gar nichts mehr mit dem zu tun hat, was man im Kopf hat. Und ich musste mich erstmal eingrooven und ein Gefühl kriegen, auch ja, eine Stilistik letztendlich entwickeln. Wie würde bildhaft einfach auch ein roter Faden durch das Ganze laufen können? To so bile prve skice in kar zgrožena sem bila, kako konvencionalne so. Mislim, da je vplivalo name, da sem videla starejše ilustracije Jezdeca in da sem videla tudi neke zelo kičaste filme, ki so bile narejeni po tem romanu v 50-ih letih. Zdi se mi zelo pomembno, da vseeno se ne omejujemo in da na začetku preizkušamo razne stvari, da razvijamo občutek in da uredimo svoje misli.
Seveda pa vsi, ki rišete, veste, da nikoli ni mogoče 100% priliti na papir tisto, kar imamo v glavi, kaj smo si zamislili, nekako v roki, med tem, ko roka riše, se to spremeni. S časoma sem se uživela v samo zgodbo, razvila sem določen slog in želela sem tudi samim slogom risanja vzpostaviti neko rdečo nit v zgodbi. Ich musste auch ganz faktische Dinge recherchieren, stellte sich ja heraus, ja, was habe ich für Menschen im Kopf, was haben die eigentlich an, zum Beispiel. Gott sei Dank auf meiner Recherchereise, es gibt sehr viele Heimatmuseen, die eben zeigen, wie die Leute gekleidet waren, wie sie gelebt haben, und vor allen Dingen auch dokumentieren, wie früher Deiche gebaut wurden. Und das ist natürlich, sag ich mal, die Basis überhaupt, um sich bildhaft an diese Geschichte machen zu können. Also so ein bisschen historisches Wissen und ja, entsprechende Recherche. Wie sieht das Setting eigentlich aus? Vsekakor pa sem morala za to knjigo tudi marsikaj raziskati, potrebovala sem zgodovinska dejstva, torej kako so bili oblečeni ljudje v tistem času, kako so živeli in na mojo veliko srečo, ko sem se odpravila v te kraje, tam veliko etnografskih muzejev, kjer sem lahko videla, kako so takrat živeli, kaj so imeli oblečeno, predvsem pa kako so gradili nasipe, to je bilo zelo pomembno in to je bil temelj, če sem se želela približati tej zgodbi, kaj ti za pripovedovanje takšne zgodbe potrebuje, zgodovinsko ozadje in to sem potem s tem raziskovanjem tudi pridobila. Ich habe also viele Fotos gemacht, an denen ich mich orientieren konnte und ja, ich habe viel aus der Vorstellung gearbeitet. Manchmal ging das aber auch nicht. Da habe ich über mich selber auch lachen müssen. Es gibt eine Szene, da speist der alte Deichgraf eine Gans. Und meine Idee war, dass eben dieser Gänsebraten als Knochengerüst ja auch symbolisch vielleicht stehen könnte. Auf jeden Fall, ich wusste überhaupt nicht, wie das aussieht. Wie sieht eigentlich ein abgefressener Gänsebraten aus? Also musste ich ein Hühnchen kochen und es auseinandernehmen. Es gab eine prima Suppe und dann konnte ich dieses Hühnchen zeichnen. Naredila sem veliko fotografij, marsikaj pa sem tudi narisala po spominu, po domišljiji in tukaj so se pojavile včasih težave, recimo nekje v tekstu piše, da je gospodar nasipal ta stari gospodar jedel gos in sama sem si predstavljala, da bi ta gosja pečenka lahko bila simboličen nek kup kosti. Ampak potem sem ugotovila, da sploh ne vem, kako zgleda gosja pečenka, ko nekdo obere kosti in sem morala kupiti jaz sem kupila kokoš in skuhala iz nje juho in potem sem imela kosti, da sem jih lahko narisala. Ja, es gibt aber nicht für alles Vorlagen und ich denke, das ist ja auch das Spannendste als Illustratorin, dass man im Grunde die Welt neu erfinden kann. Natürlich muss es ein bisschen authentisch sein, was eben das Äußere, das Setting anbelangt, aber ansonsten war halt alles mir und meiner Vorstellung überlassen. Und ja, wenn es darum ging, komplexe Bilder oder Bildzusammenhänge zu schaffen, dann fängt ja, der geliebte Kampf, sag ich mal, eines Illustrators oder zumindest meiner an. Und es ist bei weitem nicht so, dass ich jede Zeichnung in all ihrer Komplexität, wie diese Beispiele zeigen, einfach so hinschmeiße. Wenn mir das gelingt, dann ist das wirklich ein Glücksfall und dann bin ich in einem wirklich guten Flow.
Včasih pa nimamo fotografij in zgledov za vse in je marsikaj prepuščeno naši domišljiji. In ravno to je lepo pri poklicu ilustratora, da svet lahko iznajdeš na novo. Seveda moraš ostati avtentičen, ampak lahko se prepustiš tudi domišljiji. In ko je šlo za bolj kompleksne povezave, tukaj se je začel ta boj, ki je tipičen za vse ilustratore in tudi zame, kaj ohraniti. Torej, vsekakor nisem vključila vseh prvih osnutkov in nisem nekdo, ki bi ilustracije zlahka prelil na papir. Če mi res uspe, da v prvem poskusu naredim neko ilustracijo, ki bom potem vključila na koncu knjigo, potem je to že prava sreča in potem sem v tistem flowu, v tistem pravem toku ustvarjanja. Meistens zeichne ich, wie gesagt, ich bin eine ja, sehr spontane Zeichnerin und ich kann nicht planen. Ich zeichne also drauf los und meistens sind es eben nur Einzelteile und ich zeichne so lange, bis ich das Gefühl habe, jo, jetzt habe ich es, jetzt stimmt der Ausdruck, jetzt gefällt es mir einfach. Ich kann aber auch eine Zeichnung 10-mal zur Seite legen und sagen, nee, das ist mir jetzt zu dumm, das ist mir zu kitschig, das ist nicht intelligent genug, das ist albern. Und also ich habe da auch für mich selber sehr, sehr starke Kriterien, um auszusortieren. Nicht alle Kriterien sind erklärbar, manchmal ist es wirklich eine Linie, wo ich finde, die sitzt jetzt genau richtig. Da kann der Rest fast egal sein. Also es ist schon sehr subjektiv. Auf jeden Fall, es gibt immer sehr, sehr viel ja, Output, aber eben immer nur in Einzelteilen. Und diese Einzelteile, ich kollagiere viel, ich schneide die dann aus und kombiniere analog. Zugegebenerweise ist es natürlich viel praktischer, dann digital zu arbeiten, also scanne ich ein und dann werde ich zur Gestalterin. Also dann habe ich meine Einzelteile und dann geht es darum, Bild für Bild, aber eben auch Bild an Bild, also eine Doppelseite, so zu gestalten, dass sie noch einigermaßen lesbar wird und nachvollziehbar bleibt. Kot sem povedala, ustvarjam spontano, ničesar ne načrtujem in ko rišem, večkrat narišem drobne delce neke slike in rišem toliko časa, da imam občutek, da je nek izraz pravi, da je ta podoba prava in da mi je preprosto všeč. Lahko se zgodi, da zavržem 10 skic, ker se mi zdijo preprosto neumne, kičaste, nedovolj inteligentne in tako naprej. Imam zelo visoka merila, ki pa jih niti ne morem logično pojasniti včasih. Mi je recimo všeč ena sama črta in sem sliko zadovoljna, vse ostalo je lahko v bistvu ne tako dovršeno. Torej, veliko tega outputa, veliko narišem in malo uporabim. Včasih uporabim samo en delec ene risbe, potem ta delec izrežem in naredim kolaž in to potem analogno kombiniram ali pa tudi skeniram in potem digitalno to usklajujem in v tem trenutku potem iz ilustratorke postanem oblikovalka. Seveda pa je treba uskladiti tudi sliko ob sliki na dvojni strani, da zgodba ostane berljiva in da je logična. Ein riesen Nachteil dabei ist, wie gesagt, das gigantische Output und jetzt kommt ein neues Problem dazu. Das heißt, es ist völlig klar, es gibt bestimmte Protagonisten und die sollen eigentlich auch wiedererkannt werden. Und das ist für mich schon auch Disziplin. Also so spontan, wie ich zeichne, so spontan kann es auch schiefgehen und plötzlich entwickelt sich eine ganz andere, ganz neue Persönlichkeit. Aber was ich auch immer bemerkenswert finde und wo ich auch gerne über mich, ich möchte mich gar nicht sehen in dem Moment, wenn ich Personen zeichne, ich versetze mich immer in deren Lage oder ich bilde mir ein, dass ich dann diese Person bin und fühle auch tatsächlich mit,
Ich glaube, das machen aber auch viele Leute, dass, ja, dass sich auch beim Arbeiten gestisch spiegelt, also dass ich manchmal selber da sitze und Miene mache und irgendwie das Gesicht verziehe oder ich merke selber auch, wie ich angespannt bin, wenn es darum geht, eine bestimmte Gestik zu zeigen. Also ich werde immer auch ein Stück zu der Person, die ich zeichnen muss oder möchte. Nekaj posebnega so liki. Tukaj moram biti posebej disciplinirana, da ohranim podobnost nekega lika, kajte sama bi ga narisala vsakeč drugače, ampak oseba mora biti prepoznavna. In sama delam tako, da se osebe uživim, postanem ta oseba, čutim z njo, mislim, da tako počne veliko ilustratorjev in sama, kar čutim to fizično napetost pri nekaterih gestah, pačim se, da ponazorim to, kar čuti oseba. Was ist das jetzt allen bekannt oder soll ich abbrechen? Ja, ja, also ich wurde da von Anja. Okay. Ja, ich würde sagen, ich mach dann auch Schluss, weil das Wichtigste ist auf jeden Fall gesagt. Und, vielleicht gehen Sie noch durch die Bilder. Welche Bilder? Gibt es noch weiter? Ja, da sind noch mehr Skizzen, aber ja. Das sind vielleicht auch wirklich Detailfragen. Mhm. Also von mir aus können wir gerne Stopp machen. Ja, ja. Na sicher schon, den bomo tu čez proti mogoče pokrili. Wir werden die Themen ja noch ansprechen später, ne? Die okay, ja, ja. Se upravičujemo za ta prihod, ampak smo se odločili, da bomo prišli na kein razpravo, Problem, ne, na pogovor. Ja. Ich habe kein Zeitgefühl und ist richtig. Ja, ja. Nimam občutka za čas, pravi avtorica in se upravičuje. Ja, no sej, ste tudi odgovorili na neke vprašanje, ki še nisem postavil, ne? Tako da je tudi čisto redo. Zdaj, se pravim, ene stvari ste se tudi že dotaknili, ker sem mislil vprašati kasneje, tako da to je. Nekako se mi zdi mogoče zanimivo, da bi naredili en lok od nekih malo bolj splošnih stvari, ki se tičejo ideje risoromana do nekih zelo konkretnih rešitev, ki se dogajajo v tej knjigi. Ene stvari je avtorica že načela. Jaz bi se mogoče navezal na to idejo, kot je tudi sama omenila, neko skepso do ideje grafičnega romana, oziroma kako se to v nemščino ali pa v angleščini kot graphic novel prevaja, v slovenščini je Vige Vage knjige lansirala ta pojem risoroman, ki se mi zdi odličen. No, ampak v osnovi je neka skoraj neko javna, ne izpodbitna, ali pa ki jo noben niti zelo ne izpodbija, neka resnica, da živimo v izrazito vizualni družbi. Zdaj, mnogo teoretikov je o tem pisal, recimo en od njih J.T. Mitchell, ne, Thomas Mitchell, ki je prav o tem govori, da se od lingvističnega k vizualnemu obratu doživimo v dobi, ki je doživela ta obrat in smo in do tega, da o vizualni dobi govorijo recimo novinarji, ki niti se ne spoznajo to, pač je to neka, kot neko dejstvo, da živimo v tej dobi, se navrže. Zanimivo je pa to, ne, da se za razliko od Mitchella, ne, da se v veliki večini, tudi večina teoretikov dejansko, razume vizualno dobo kot nekaj slabega, ne, se pravi, da je pač podoba kot nekaj površinskega, enodimenzionalnega, lažnivega, recimo, pač je zelo Frederick Jameson, recimo, eno od teoretikov vizualno že s pornografskostjo enači, recimo. Prav, da ni
se ne hodi v kino, ampak da se raje knjigo bere. Skratka, ima neko zelo jasno negativno konotacijo. Bi pa tukaj nek citat enega švicarskega karikaturista, slikarja, grafika navedel, pa bom šele na koncu povedal, v katerem letu je to izjavil. Skratka, pravi, zgodba v slikah, ki jo kritiki omalovažujejo, učenjaki pa jo komaj opazijo, je imela v vseh dobah izjemen vpliv, nemara celo večji od književnosti. Prav da velik nek poudarek na to, ampak potem počasno deluje to svojo misel. Zgodbe v slikah ugajajo predvsem otrokom in nižjim družbenim razredom. Skratka, ima neko tako zelo negativno konotacijo, kljub temu, da razumemo vsi, da živimo v neki vizualni dobi. In kar se meni zelo zanimivo, recimo, je, da je neki pismenosti besed namenjen že učni program od skoraj predšolske vzgoje naprej, nekemu vizualnemu pismenjevanju pa je nekaj, ki zelo nesistematično poteka. Ne? V bistvu se ljudje sami bolj ali manj o tem učijo. No in če zdaj pač vzamemo ta kontekst, oziroma ta čas, to ne neko širšo stanje, ne? Bi mogoče vprašal Ute Helmbolt in Suzi, ki sta obe dve in avtorici in profesorici v bistvu ilustracije in vizualnosti, vizualne komunikacije tudi. Kako vidita recimo podobo, mislim, risano podobo v svetu, recimo v današnjem vizualnem svetu? No. Risano podobo oziroma tudi do ideje risoromana, recimo, do ideje grafičnega romana. Mi se bi tako dolgo vprašanje, da lahko zelo kratko odgovor, kot ne veš. Kratko odgovor, pač, da ima zelo veliko vlogo. Ne? In se tudi strinjam, da je čist premalo pravzaprav izobraževanja ne, na tem področju. Zdaj, vprašanje bilo res kompleksno. Kaj je bilo že prav se pomrešeno? Mislim, ali pa, kakšno vlogo ima recimo risana podoba v relaciji, kaj sem do televizije, do računalniške podobe, do recimo, kako se mogoče umešča med drugo množico podob, recimo. Ja. Zdaj, moče tudi odvisno, ne, glede pač na samo publiko, ne. Še vedno pa zelo prisotno, ampak ne bi jaz govorila samo, mogoče ni samo pač ta risana podoba, ampak je mogoče pač podoba na splošno, ne. Ne nazadnje že to, a ne, se zelo veliko govori, da vedno, da je pravzaprav vedno manj branja, da so težave pri branju, da so različne akcije za spodbujanje branja, tako da bi bilo pravzaprav za razmisliti, ne, kako izobraziti, ali pa doizobraziti mladino, da bi v bistvu to pač mogoče gledala drugač. Sam tole komentiram na hitro, ker si navezal, ker to se mi zdi, da si doskrat tudi neki od stripov do bolj kompleksnih stripov, recimo do risoromanov, nekih mogoče bolj preprostih, dela slabo uslugo, prav o tem, ko si rekla, da se delajo projekti večkrat za, ki so tako utemljeni, da unike ne morejo resnih knjig brati in pa stripe naredimo, ne, recimo, ne, kar je po moje neka druga pot od kvalitetnih risoromanov. Ja, mogoče bi jedin to še rekla, da strip je seveda imel tako slab prizvok bolj v teh prostorih. Ne so prostori, ki že dolg čas velja za eno od zrstu umetnosti, to je gotovo ta francoski kulturni prostor. Ne. Jaz mislim, da se tudi v zadnjem času tudi tukaj ta vidik spreminja. Prav seveda tudi se pričajo avtori, ki so slovenski avtori, ki seveda delajo izvrste
stripe. Tukaj gotovo imajo svojo vlogo tudi mediji, ki so začeli strip drugače prikazovati javnosti, a mogoče nekaj, a pa veliko, no, poskušamo to tudi v nekem izobraževalnem sistemu narediti, zapravo konkretno pri nas na akademiji. Tudi jaz mislim, da se pojmovanje stripa v slovenskem prostoru spreminja. Je pa tako, da so pri nas zanimivo šele pravzaprav zdaj v zadnjih letih neke pobude, da bi razumeli strip kot ne samo pripomoček, zdaj pravzaprav se pravi še govori kot, bolj kot pripomoček pri branju ali pa pri vzpostavljanju enega mostu med mlajšo publiko, ki je vajena pravzaprav nekih, ne, ki bazira pravzaprav na podobah, recimo risanih filmih, da bi ta, mogoče prav strip, ta most, ki bi spostavil pol pot do literature. Tako da je celo že sveda zdaj, pri nas mogoče je to bolj tak nek pedagoški moment, še zdaj v tej fazi, nekaj recimo konkretno v Franciji, je pa pravzaprav, lahko govorimo že o celi industriji, ki, ki stoji v zade, a ne, ki skrbi za neke specifične zvrsti znotraj stripa in ga namenja specifični bralni publiki, pa govorimo o mladi bralni publiki, spravo govorimo o dobi od 3 do 6 let, do 12 in tako naprej. In tam dejansko pa govorijo že o umetnosti, o literaturi v okviru pač tega stripa. Ok, hvala. Veliko še en komentar? Ja, ich könnte jetzt ernsthaft mindestens noch mal eine Stunde reden, weil ich finde, das ist eine sehr, sehr große Frage, die Sie gestellt haben. Wollen Sie gerade übersetzen oder wie machen wir das? Ich rede jetzt wieder romanweise und dann gut. Der Anfang der Bilder, warum Bilder wahnsinnig wichtig waren, war, es war die einzige Möglichkeit in früheren Zeiten, nämlich vor dem, meine ich, eigentlichen Iconic Turn, nämlich der Erfindung der Druckkunst, also des Buchdruckes, waren Bilder absolut notwendig, um einfach, ja, Wissen zu vermitteln, vor allen Dingen natürlich in Kirchen, also die Bibel zu vermitteln, und weil eben kein Mensch lesen konnte und die Leute nur gucken konnten. Mit dem Buchdruck haben sich nicht nur Bilder duplizieren lassen, sondern eben auch Schrift, und ich glaube, dass das so der Ursprung dafür ist, dass man immer noch, und das wundert mich tatsächlich, bis heute in den Köpfen hat, dass Bilder für dumme Leute sind und die wahren Intellektuellen, die Geister und Denker der Sprache schriftlich mächtig sind. Diese von Mitchell aufgebrachte Begriff Iconic Turn, ich finde, der hat in dieser offengestandenen dieser Diskussion nicht wirklich Platz. Ja, wir sind immer bildorientierter, aber Mitchell ist Bildwissenschaftler und er bezieht sich weniger auf das künstlerische Bild oder grafische Bild als auf fotografische Bilder beziehungsweise auch verkürzte Bilder. Wir brauchen immer mehr kurze Anleitungen, also Piktogramme. Und ohne Piktogramme, da geht es uns wie den Leuten im Mittelalter, können wir zum Beispiel den Computer gar nicht mehr lesen. Was aber auch nicht jetzt von Dummheit zeugt. Ich bin absolut der Meinung, dass Bilder, ich finde auch meine eigenen Bilder wichtig, weil ich sie nämlich für mich wichtig finde. Ich bin Maniac, ich muss zeichnen und ich gucke auch immer zuerst auf Bilder. Aber ich weiß auch, dass meine Bilder nicht immer verstanden werden. Ich will jetzt kein Beispiel sein. Ich glaube tatsächlich auch, dass wir in der Schule, dass wir bildhaft nicht ausgebildet werden. Wir lernen nirgends, Bilder zu lesen, richtig zu lesen. Wir lernen nicht mal,
zu bemerken, dass wir emotional auf Bilder reagieren, ohne rational das überhaupt reflektieren zu können. Und das ist sicherlich ein großes Problem. Und ich hoffe tatsächlich auch, dass zumindest was das grafische Bild anbelangt, über gute Comics und gute Graphic Novel oder gute Riso-Romane, ja, das Bewusstsein sich ein bisschen verändern mag. Dass man auch in Bildern denken und erzählen und sich ausdrücken kann und dass das einen ganz großen Wert hat. Und da gibt es natürlich auch schlechte Beispiele, gibt es aber auch hervorragende Beispiele. Und es hat nichts mit, mit Dummheit oder Doofheit zu tun, wenn man grafische Bilder oder Comicbilder gut findet und sich von denen ansprechen lässt. Also ich könnte jetzt noch 3 Stunden weiterreden. Ja, se opravičujem. Na začetku je rekla, da bi lahko govorila še 1 uro, na koncu je rekla, da bi lahko govorila še 3 ure o tem in se opravičuje, da je bila spet tako dolga, torej povedala pa je naslednje. In sicer so imele slike izreden pomen v preteklosti, ko ljudje še niso znali brati in je bil to edini način, da se jim določeno znanje ali določene vsebine, recimo svetopisanske zgodbe v cerkvah, približajo. In s tiskom pa se je to spremenilo, kajti možno je bilo kopirati tako slike kot tudi pisavo in od takrat naprej se mi zdi, da odkar je bilo mogoče kopirati pisavo, slike veljajo za nekaj, kar je za neuke, neizobražene ljudi in intelektualci pa od takrat naprej prisegajo na tiskano, pisano besedo. Mislim, da je Mitchell nekoliko drugače mislil, ko je govoril o tem iconic turn, torej o tem obratu, torej on se ni toliko ukvarjal z narisanimi grafičnimi podobami, ampak z drugačnimi podobami, torej predvsem s fotografijo in pa piktogrami. Piktogramov sedaj sploh ne moramo več živeti brez piktogramov, recimo že samo računalnika ne bi znali upravljati brez teh majhnih ikonic, pa mislim, da nihče ne misli, da smo neumni, če jih uporabljamo. Sama imam izredno rada torej narisane grafične podobe, predvsem ima rada svoje in tudi domišljam si, da so pomembne. Sama sem nekako manična pri tem, moram slikati in včasih sem žalostna, ker moje slike niso vedno razumljene. In mislim, da bi tukaj, kot ste že povedali, veliko vlogo morala odigrati šola, kajti mi nismo izobraženi za to, da bi razumeli slike, da bi jih pravilno raztolmačili in niti nas nihče ni naučil opazovati slik in se zavedati čustvenega odziva. Tako začnemo nekaj racionalno razmišljati. In mislim, da je to problem. Sama mislim, da lahko dobri stripi, dobri risoromani spremenijo zavest ljudi o grafični podobi in da bi se lahko uveljavilo prepričano, da je mogoče tudi misliti v slikah in da je to nekaj vrednega, nekaj kvalitetnega. Seveda imamo slabe primere stripov, dobre primere stripov, vsekakor pa branje stripov ni znak neumnosti in tukaj bom končala, kajti sicer bi govorila še 3 ure. Ja. Se, Mitchella smo menili bolj tako kot enega izmed teoretikov, ki so govorili. Ampak ja, no, ta se mi zdi zelo, zelo dobra misel misliti v slikah, ker se mi zdi, da na drugi strani, na eni strani imamo res to navezavo na, recimo, na podobe pred pisavo še, na drugi strani imamo pa recimo visoko, tako rečem, literaturo, kateri se večkrat nagiba risoroman. In zdaj recimo skozi zgodovino je imel prav risoroman več nekih teh, mislim, sem pa tja kakšen pomembno prelomnico, recimo prvi so ga poimenovali, sploh leta 64, recimo 92 je dobil Art Spiegelman Pulitzerjevo nagrado za risoroman Maus, ne, potem, ne. Recimo okrog 2000 so ameriške knjigarne uvrstile po celi državi sklop za risoroman, pač, ki je bil ločen od drugih. Še neka
prelomnica se je zgodila mogoče letos, ko je bil na Bukarjevo long listo uvrščen, pač nek Risto roman, zelo zanimiv in skratka. In meni se pa tukaj postavlja vprašanje, če mora res na eni strani mogoče to strah pred podobo, recimo, ali pa nek odnos pod podoben, na drugi strani je pa na drugem koncu Risto romana je pa literatura. Ne? In se mi zdi, da se to je seveda neka umetniška oblika, ki lahko vso ima globino, večplastnost, kompleksnost, pač od literature ali slikarstva recimo, oziroma v risoromanu je to zelo združeno, ampak se mi zdi, da se lahko mogoče celo neka malo omejitev pojavlja v če začne risoroman stremet, da si postavlja za cilj, recimo stvari, kot so Bukarjeva nagrada in tako naprej, ne, če si recimo literaturo postavi za nek svoj super ego, v kateremu stremi, kot vemo, super ego nikoli ni zadovoljen in pač nikoli ne bo do tja prišel, da bi se pa rekel, to je pa zdaj res, bi rekel, prava, kaj se vem, literatura. To mogoče bil bolj komentar, no, moj kot vprašanje. Mogoče prvo vprašanje, no, za Mojco Kranjzer malo vključimo še v pogovor. Recimo, kot bralka, ki ste zdaj ločeni bili od risanja, ne od pisanja, kako recimo dojemate branje risoromana v primerjavi s kakšno drugo obliko klasičnega romana? Dobar večer. Hvala za vprašanje. Preden odgovorim, bi pa mogoče dopolnila ta seznam vaš prelomnic in nagrajenih del še z letom 2017, ko je gospod Tomaš Lavrič dobil za svoje risoromane ta malo prešeno nagrado. Definitivno. Mislim, da to dobi se nekako sod v to vrsto. Da pa odgovorim na vprašanje, zelo nakratko bi bilo, ne berem. Drugače, ampak, zdaj, lahko razložim ta ne in ta ampak. Ne bi bil ta. Kot smo že slišali, je originalna novela Štormova zgrajena na način teleskopa. Ima dve okvirni zgodbi in v okviru ta druge je potem osrednjična, nekako najbolj zanimiva in je tako kot ena obrnjena babuška, se pravi tista, ki prije na konc, ni najmanjša, ampak je največja, najbolj obširna in seveda tudi najbolj zanimiva. In predmet tega risoromana je seveda izključno ta osrednja zgodba, brez obeh okvirnih zgodb. Okoliščina, ki je bila tudi že omenjena, pa ki jo moram še enkrat zaradi svojega konteksta omeniti, je pa to, da gospa Helmbold teksta, ki ga je napisal gospod Teodor Štorom leta 1888, ni prav nič spremenila. Ni naredila adaptacije teksta za to, da bi ga vključila v svoj risoroman, ampak je vzela kompletno dobesedno vse stavke, niti enega stavka ni spremenila, nobene formulacije ni priredila. Naredila je sicer nekaj krašav, nekaj črt, ampak tisto, kar je ostalo, je pa čisti Teodor Štorom. Tako da v tem smislu seveda je moj odgovor ne, nisem brala drugače, ker sem prevajala tako, kakor da če bi pripravljala objavo, mislim v, ne vem, prozni eni knjigi. Zdaj pa še ta ampak. Premi govor v proznih delih, vemo, mislim splošno znano dejstvo je drugačen od dialoga v dramatiki. Zdaj, to je sicer splošno znano dejstvo, čeprav kakšni avtori dramatizacij mislijo, da je dramatizacija to, da copy-pastaš premi govor iz proze in ga proglasiš za dramatizacijo, sam to, kot vemo, nikoli ne privede do kakšnega uspešnega rezultata. Ampak to je zdaj digresija. Hočem reči, glavna razlika, očitna, najočitnejša razlika med tema dvema je, da je premi govor v proznem delu pisan z namenom, da bo to nekdo bral po možnosti potihem. Dialog v drami je pa pisan z namenom, da bo to nekdo govoril in da bo to nekdo drug poslušal in se po možnosti še poistovetil. In avtori in seveda z njimi prevajalci moramo zelo, zelo paziti na to, kakšen namen ima sta
ti dve vrsti premega govora oziroma dialoga. Zdaj, tleva gre zdaj ta ampak, pri risu romanu je pa tako, da sicer je res, da namenjen temu, da ga beremo, ampak pol pride pa zdaj ta vizualna govorica, si pravi, to, da imamo mi narisa, dobesedno osebo, ki to govori in še za povrh v večini risov romanov ali pa prstripih, to še bolj jasno. Oslovno risan oblaček s tisto puščičko, ki ti poje, aha, to, ta hip to zdaj nekdo govori. In zgleda res neprimerno in neprepričljivo, da bi, naprimer, ne vem, kakšen Flash Gordon govoril v kakšni super knjižni slovenščini, Po drug stran pa seveda tudi ne moreš v zapisu iti v popolno pogovorščino, ker bi motil bralca, ker ni navajen brati zapisa pogovorščine. In si v tem, ko izbiraš jezikovni žanr, kako boš zdaj prevedel dialog oziroma premi govor, omejen na to sintakso pa na leksiko, recimo. Sprav malo drugače, kot če bi roman prevajali. Sigurno malo drugače. Pa spet drugače, kakor če bi za dialog v drami. Zdaj, to velja na splošno za risoromane in stripe. Ta je bil pa še, ima pa še poseben novink in to je pa to, da so tudi te dialoški deli, ki jih je gospa Helmbold večinoma inkorporirala v slike, niti oblačkovni, ampak so slika, del slike, da tudi te so štormovi dobesedni. Se pravi, morala sem pač se držati tega, da je to štormov tekst, hkrati pa paziti na to, da bo to povedano tako, da bo vendarle prepričljivo. No. Malo zmehčati, tak bi rekla, čisto knjižno slovenščino. Okay, ja, ja, daljši odgovor še na to vprašanje. V redu, ja. No, sej se bom malo navezal na tudi tole babuško oziroma to zgodbo. V zgodbi, če smo zdaj nek ta sklop ideje širše iz romana, pokrili bi se zdaj bolj konkretno v to zgodbo, kot je bilo že pač omenjeno je Theodor Storm en najpomembnejših klasikov, mislim pač nemškega realizma, nekateri kritiki prav to novelo Jezdec uvrčajo kot, mislim, da je to najboljša nemška novela 19. Stoletja. Zdaj, okvirno je bilo že malo povedan, o čem zgodba govori, tem posamezniku, ki se bori proti dejansko, proti na en strani naravi, po drugi strani proti, oziroma se pregovarja someščani in tako naprej. Ampak je en kup, bi rekel, plasti v tej zgodbi, od osebnih do odnosa do narave, vraževerja, skupnosti, ta je zelo pomembna, recimo on kot nekaj, ki se odloči nekaj nares, kako bo v to prepričal druge iz iste skupnosti, ki bo je moral tok pa tok nekega denarja in mislim pač nekih sredstev žrtvovati za to njegovo idejo, čeprav bojo na tem tudi nekaj pridobili. Istočasno pa recimo, ko sem jaz malo brskal, to je po en strani zgodba, ki je v Nemčiji, kot je že avtorica povedala, del obveznega branja, pri nas jo pa tako rekoč ne poznamo. Jaz sem pač z nekimi komparativisti govoril, so sam tako omenil, to je pač neka zgodba, ki se skoraj ne pozna pri nas. Ima pa, skratka, kako sem brskal, je po en stran na spiskih neke take grozljive, strašljive literature, ne vem, jaz sem imel našo na spiskih za Halloween stories, ki se pripoveduje recimo ob noči čarovnic lahko, ne. Istočasno je pa po moje zelo večplastna in je v bistvu zelo aktualna lahko. Jaz sem jo zelo aktualno bral, bom tudi mogoče polčem. Povedati, no zakaj. In zdaj me pa zanima za avtorico, kaj bi bil glavni namen, da ste odrezali prav ta recimo uvodni del, da ste šli direktno na zgodbo, da je ta pač, ker čeprav razumem, je v originalni zgodbi, da nekdo to pripoveduje in še to ni, je še en od njih stran, da je to prebrano, ta zgodba, ne. Zakaj ste ta pač okvir odrezali in šli direktno v zgodbo. Aus ganz praktischen Gründen, weil es wäre zu lang geworden. Es wäre definitiv zu lang geworden und ja,
ich habe mich halt auf die eigentliche Geschichte konzentriert. Ja. Das gab keinen anderen Grund. Das ist praktisch noch. Odgovor je čisto preprost iz praktičnih razlogov, ker bi bila zgodba sicer preprosto predolga. Okay. Ich weiß, dass ich damit literarisch die Novelle als Stilform zerstört habe. Ja, das weiß ich. Aber das habe ich mir in dem Moment erlaubt. Zavedam sem, da sem s tem uničila v bistvu literarni žanr novele, tega se dobro zavedam, ampak iz praktičnih razlogov sem pač to storila. No, jaz osebno, ko sem pač to prvič bral, dejansko to novela v tej obliki, brez te predzgodbe in tako sem, vsaj zdi se mi, da jo po svoje zelo aktualno, aktualistično bral, zelo kot metaforo nekega današnjega časa, pa sem je zelo, če je bilo to, nisem po en strani nek odnos do narave, nek odnos do skupnosti in tako naprej, ampak v redu, se ne bomo to spuščali, če je bil dejansko osnovni motiv čist praktičen, ne, v bistvu je pol stvar bralca, kako si lahko to predstavlja. To sem mislil še glede prevoda, ne, na naslov, ne, Schimmelreiter, ne, kogar sem, da to predpostavlja nekega belega konja v samem, ne, v angleščini je the white rider, to preveden, ne, a ste, tako ste to se... No, mislim, jezdec na belcu bi se v sloveščini res zelo smešan slišal. Ja, ja. Ampak v resnici Schimmel ni čist bel kon, ne, sem med drugim, nisem prej se spoznala pravzaprav na konje, sem morala ugotoviti, kaj pravzaprav Schimmel pomeni. In to je res konj, ki v enem določenem obdobju svoje bel, potem pa začne dobivati take lise, včasih sive, včasih modrikaste, ki pa niso take lise, kakor pri kravah recimo, čist z ostrimi robovi, ampak so tako kakor en poprh. In domnevam, da je v nemščini dobil ime Schimmel, ali pa Apfelschimmel, če ima obliko jabučka, kar je naš Schimmel v knjigi. Zato, ker Schimmel je v bistvu tudi beseda, poleg tega obrazca, ki imamo v slovenščini za germanizem, pomeni tudi plesati. In tist poprh, ki se naredi temu belu konju na dlaki, malo tako v tega spominja, kakor da je na taka plemenita plesa gor. In zdaj, čeprav imamo v slovenščini vse barve, kon, fine besede, ne, za Schimmel imamo pa germanizem Schimmel. Nisem pa se odločila dati tega v naslov, čeprav sem not morala v njih uporabiti, posebej še zato, ker je enkrat izredno opisan ta kon. Zato, ker sem se bala, da bo naslov, z naslov pa, kot vemo, zmeri funkcionira sam zase, a ne, mora funkcionirati, preveč potegnil na slovensko, ko ljudsko pesem, no. In sem se po posvetu z urednico in lektorico na založbi in ne bo zdaj tole prilika, ki je izkoristila, da še javno povem, kako res odlično sodelovanje je bilo z njima, z Anjo Golob in Katjo Šapolič. A po posvetu odločila, da bo... Ja. da bo samo jezdec. Ne pa jezdec na Schimmel, oziroma še groznejše jezdec na Schimmelnu. Vse mogoče se v kakšni stvari, če bo čas, še vrnemo. Zdaj bi še pa... kar je to avtorica že malo začela, o nekih konkretnih stvareh, prijemih znotraj risbe, risanja in sestave, kako je sestavljala pač delo. Mogoče najprej Suzi vprašanje, tvoj komentar na sploh na neko vizualno podobo, na izbiro ilustracije, kako se ti je zdela v povezavi s tekstom, nek strokovni pogled, oseben pogled. No, to bo res bolj oseben pogled, pravzaprav kot bralke, sporo tudi najprej. Začetek čestitati, ne, založbe, jaz mislim, da je nastala izjemno lepa knjiga, tudi kot objekt.
ker gre za premišljeno izbiro papirja, pač premišljeno vezavo in mislim, da imaš tudi kot bralec to pravzaprav užitek, a ne prijeti v roke in listati po tem knjižnem projektu. Ne. Gre v bistvu gre za poseben projekt, tudi vezave specifične z odprtim hrbtom, tako da čestitke skratka. Zdaj, kot bralec bi jaz najprej rekla, mogoče malo bolj izkušen bralec v vizualnem mediju, ne, bi jaz najprej rekla, da gre za zelo kompleksno branje, ali pa vsekakor ne za enostavno branje, ker kot je že avtorica sama povedala, ne, pripoved poteka pravzaprav na treh ravneh. In kar se zdel meni najbolj zanimivo, je to, da se ti a ne, dejansko potem sam kar organsko odločaš, kako boš oblikoval to svojo zgodbo, ki jo pač prijemaš seveda najprej preko tega besedila, ki je pač tako takoča zgodba, preko podobe, ki zelo močno pripoveduje in seveda preko tega govora, ki je govorjen noter. Ne, tako da v bistvu se skupaj pol tvori eno zelo kompleksno pripoved in če se mogoče malo navežem na to, kar je bilo rečeno o vlogi recimo tega medija stripa oziroma risoromana, ki je po mojem tudi po mojem mnenju ena zelo posrečena ne, prevod, graphic novel, je v bistvu zahteva kar izkušenega bralca, a ne, sploh seveda, če gre za to čudovit prevod, a ne, v verbalni jezik, a ne, namreč ti moraš, da res lepo slediš zgodbi, se dejansko sprehoditi in skreirati, a ne, to svoje branje, obenem so pa noter zelo subtilni in to je moje osebno mnenje, v bistvu tudi čudoviti, ne bom primo rekla, sva je omenila, da so to kot neke vizualne pauze. To bi jaz bolj rekla, da gre za ustvarjanje enega zelo dobrega ritma, ki skupaj z besedilom pač tvori to celotno naracijo te zgodbe. Ne? In se tvorijo tudi take čudovite kombinacije, ki recimo je v pisanem jeziku učink svetlobe, potem pa, ko obrnemo stran, imamo neko temno podobo, ker potem v besedi sledi temina, recimo v tem primeru smrti na koncu. In to se mi zdi izjemno, to so ena taka lepa vizualna presenečenja, konkretno kle, je pač primer te sove, ne, ki se razpne čez dve strani, obenem. Se mi zdi tudi izredno zanimivo, kako prepleta, kaj na koncu bi dosal. Se mi zdi tudi izredno zanimivo, kako premišljeno prepleta vizualno govorico z jezikovno, se pravi, sove točno kle. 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 Se če obrnemo, neče dovolite, ne, da obrnemo, to je sova. Ne. Ki ima seveda tudi seveda vsaka podoba ima, konkretno so zelo močno simboliko, že samo posebno prinesa. In ko se to spaja, dobiš eno zelo posebno izkušnjo, ki jo ne prinese sam roman, ki jo ne prinese tudi sama podoba. Ne. Tukaj jaz vidim, da so roman pravzaprav kot eno čist suvereno obliko, umetniško obliko. Mogoče bi še to, kar sem prej govorila, ne, spravo, kako se prepletajo te govorice. Tukaj je en del besedila, ki je ta primi govor umeščen noter, ki ga skozi tekst piše, kada je to nek govor, ki ga veter odnaša. In zdaj, kako je to vizualno narejen, pač boste veliko, bote brali roman, ta risba v bistvu tudi da jo podkrepi. Se pravi, nikjer ne gre za neko podvajanje, vedno gre za dopolnjevanje besede in podobe. Hkrati imam pa ta občutek, da te podobe še razpirajo prosto, a ne, zato, ker vse to, kad sem jaz brala nakjer, ja, vse so figure jasno postavljene, veš, a ne, kdo, kaj govori, ampak so hkrati tako odprto narejene, da je se ena taka poetična govorica
vzpostavo, ne, ja, tako sem pač jaz na ne doživljala. Mislim, da okay. Še mogoče edin to, ne, da v bistvu za zelo oske mislice, se pravi, govorimo pravzaprav o toplih in hladnih teh barvah, z tem plastenjem, ne, zgradi zelo močno atmosfero, z močno atmosfersko učinke. Ok, vse mogoče bi, hvala, bi, ker je, ste že povedali tako o neki gradni... Aha, autorica se zahvaljuje za okay. To branje. Ste povedali tako o pač razporejanju podob, o neki te uporabi risbe in tako naprej. In prav mogoče to, kar je Suzi omenila barvo, meni se zdi tudi pač izrazito pač barvit strip v tej so omejeni paleti dejansko, so pa zelo veliko vzdušja da. Ne? Zdaj, kako ste se odločili za tako barvno paleto? Also für die Farben habe ich mich offen gestanden auch wieder aus dem Bauch raus entschieden. wenn ich mal hier weitermachen darf, vielleicht ist das gar nicht verkehrt. Die Farben, diese zwei Farben, eben komplementär im Grunde ja gelb und blau, boten für mich eben in der Mischung und in der Reduzierung, also je dünner sie aufgetragen sind, je transparenter sie erscheinen, boten sie aber trotzdem immer noch eine sehr, sehr gute Farbpalette. Eine Farbpalette, die ich mit meiner Vorstellung und meinen Erfahrungen dieses Landstriches auch gut verbinden konnte und die ja auch so... Ja, ein bisschen was Unheimliches, was Schmutziges vielleicht auch, was Morastiges ausdrücken und damit der Atmosphäre, jetzt mache ich zurück, der Atmosphäre sehr entgegenkommen. Also hier sieht man, dass man in der Volltonmischung quasi... Also die Volltonmischung vom Blau und diesem Gelb, das wird fast ein tiefes Schwarz in dem Moment. Also es ist erstaunlich vielfältig, die Möglichkeit, mit nur zwei Farben trotzdem eine Farbigkeit, aber eben auch keine Buntheit, nur eine Farbigkeit zu erzeugen. Tudi za barve sem se odločila po občutku. In sicer sem izbrala dve komplementarni barvi, rumeno in modro. In tukaj sem se zavestno reducirala. Sem imela pa še vedno na voljo dovolj različnih barv, torej celo paleto, kajti če sem barve nanesla tanjše, potem so bile bolj prosojne in tako sem imela dosti iz raznih možnosti. Predvsem pa se mi je zdelo, da ta barvna paleta ustreza pokrajini, ki sem jo prikazovala. Tukaj uporabila nemško besedo unheimlich, za katero nimamo v bistvu nekega točnega prehoda, tako nekaj med srhljivim, skrivnostnim. In pa je rekla, da tudi pričara vzdušje tega barja, te sivine. In pravi, recimo na tej sliki lahko dobro vidimo, če rumeno in modro kot barvi zmešamo, lahko dobimo ob določeni barvni kombinaciji celo nekaj, kar je podobno črni, tako da je imela res na voljo veliko barv in pravi z dvema barvama sem ustvarila slike, ki so barvne, niso pa pisane. Super, ja. Jaz sem si kle več slik označil, da bi jih malo pokomentiral, ampak mislim, da se že mečkem čas začel omejevati. Omej sem dve, recimo, še z mojega stališča pokomentiral, no, se mi zdi, da je ena od zelo pomembnih postopkov, ki jih avtorica uporabi, prav to, kar je preomenila neko te vertikalno rezanje podob, ne? Ker za razliko od filma, ki ga tudi omenja, je pri ali pri stripu ali pri ris romanu to, da imamo mi to zgodovino vidimo za nazaj in za naprej, če je nis, ne? Imamo mi ta nek časovni spektr skozi pred sabo, ne?
In meni se di, da jaz imel vsaj nek tak občutek, da se klesko zbranje, ko je spodaj tekst, pa recimo tu, tukaj gor, še nek nov niz, neka taka časovnost odvija, ki je tukaj nek čas, pa zgore čas, ki mal z dejansko z nekim zamikom mal poteka. In jaz imel občutek, sem se spomnil na one neke sličice, ki smo čas gledali ne, z nekimi takimi aparatki, ki sem imel pol, če si skozi obe pogledal, si videl tridimenzionalno recimo, ne. Meni se di, da taka sopostavitev pa ustvarja nekak nek tridimenzionalno občutek časa, mislim, polnosti recimo, ki bi bila zgubljena v samo recimo neki enostavni naraciji. No, ampak kar sem hotel v bistvu upozoriti, kar se mi zdi zelo super in se velikrat ponovi skozi knjigo, je to, da mi, ko odpremo nek list, na prvi pogled doživimo neko skoraj abstraktno podobo. V bistvu, ne? In moramo zelo veliko v prvem momentu investirati svojega branja vanjo, ne, kar je pa v bistvu naredi to bolj živo. Ne, ko ga pravijo, da je pri dobrem pisanju tist bolj, kar je nakazano, ne samo, da se vse do konca pove, je tudi ta vizualna naracija, se mi zdi, zelo dobro tukaj pokazana. Pa še eno stvar bom samo omenil, ker je prej te omenila tudi, da je vizualno neinteligentne neke ilustracije zavrgla, ne, in prav to se mi zdi prav izraz pri teh, da so zelo vizualno inteligentne podobe v povezavi s tekstom. Recimo tale, ki se zdaj zelo slabo mogoče vidi, ampak no, se bo pol dobil ta kupu roman, ki bo mimo grede na prodaj pol v knjigarni Azil in bo tudi avtorica podpisovala, bom še enkrat na koncu menil. Ampak recimo, to se mi zdi zelo dober primer, ki se ponavlja v različnih oblikah čez cel. Recimo tukaj besedilo govori takole, od očetove smrti ali natančneje od njegovih zadnjih besed, pa se je v njem razraslo nekaj, česar klico je nosil v sebi že od deških let. To govori o tem glavnem protagonistu, ki se začenja zavedati, da bi rad bil ta gospodar nasipa in tako naprej neko tako ambicijo v sebi začenja čutiti. In tukaj je narisan dvakrat, malo zamaknjeno, enkrat in še enkrat. In recimo, če na hiter pogledamo, je skoraj neka taka pošastna oblika začenja v njem. Ne? Čeprav je samo dvakrat njegova podoba, se nek duh začenja tukaj noter kazati. In je pa zelo fino prikazana lahko, ne se ne, če bila čisto taka, ampak ta njegova ambicija, ki ga je začela nažerati od znotraj, recimo kot ena pošast. Jaz pač imam zdaj še parih, samih ne bom, da ne bomo preveč dolgi. Mogoče še vam najprej vprašam, če ima takšen komentar ali pa idejo za, ker bi lahko še marskej, ne, ampak naslednje srednje. Ja. No, pa v tem trenutku mogoče še prosil, če ima na govoru koga iz publike, če ima kakšen aspekt, kakšno vprašanje za avtorico, zdaj imamo možnost še njo kaj vprašati. Ne fragen, keine Kommentare, ich will jetzt keine Lobeshymnen. Vprašanje, ki je vezano mogoče na to dejstvo, da je knjiga v originalu se obere v šolah, pa me sam zanima, kaj ste vi ta risoroman izdali, a se je vaš risoroman potem mogoče na te šolske sezname uvrstil, a se je kaj spremenilo, no? A je mogoče tudi percepcija otrok do te knjige, mislim, a je kakšen odziv se v tem smislu zgodil, no? Nee, leider überhaupt nicht. Was aber auch kein Wunder ist, weil der Verlag, in dem das Buch in Deutschland veröffentlicht wurde, ist auch ein kleiner Verlag, aber nicht annähernd so interessiert und so ambitioniert gewesen wie Wegewage Knigge, das muss ich wirklich sagen. Also ich glaube nicht, dass mein Buch in auch nur eine Schule gelangt ist, zumal die Auflage eben auch sehr, sehr niedrig war. Also, Žal, moram povedati, da nisem dobila nobenih konkretnih odzivov od otrok, niti od šol. Naj pa še povem, da je založba, pri kateri ta knjiga je šla v Nemčiji, zelo, zelo majhna, ampak niti približno tako zainteresirana in zagnana kot Wegewage Knigge.
In tudi naklada je bila tako nizka, da sem pripričana, da ta knjiga ni prišla niti do ene šole, žal. A pa ni bilo to, da, da je galerija to založila, ne založba prav? Aha, okay. Okay, v redu. No, es scheint ein großes Missverständnis zu sein. Nee, nee, es okay, war, es war nur ein kleiner Verlag. Mhm. Nee, Meichner Založbe bila ni bila galerija. Še kakšno vprašanje? Če? Jaz bi sam še enkrat omenil, kar je že no, Suzi načela, tu se mi zdi res tako prav lep izdelek, tudi to, ne. Kdor ve, recimo, tudi tiskanje na munken papir, ne, to so take pač detajli, ki se jih ne, nek navaden, mislim, bralec, ki tega ne pozna, ne zavedam, ampak je res pač tudi krasen tisk. Podaril bi tudi to, kar je bilo že mečken omenjen, da je res celoten aparat okrog te knjige, se mi zdi čudovito, ne, od krasnega originala do tega, kar dela založba Vige Vage knjige z celo paleto nekih rekel, načinov, kako to spraviti do bralca, recimo od teh recimo dogodka včeraj, ki je bil razliko, drugačen od danes, tak se je bolj uživel v vsebino in tako naprej. In tudi to, no, to se meni, ko sem prvič dubil, ne, tale odprta vezava, ki je tako, to je bolj od včasih in je pol tako na začetku prvi vtis je lahko tako malo, da je malo neka taka, rekel, ne, tako, ne, jaz sem bolj mislil na neko tako hipstersko, ne, stvar, da je tako malo modno, pa to, ampak to pade takoj, ko v bistvu odpreš lahko knjigo. Ne. To je ena redkih teh knjig, ki jih dejansko lahko bereš, kot je treba, pri stripu ali pa pri teh risromanih vedno, da se mučiš s tem, kar izginja v sredino. Tako da, skratka, no, lepa knjiga. In zdaj tudi za vsa nadaljna vprašanja, da namo predolgi, avtorica bo podpisovala svojo knjigo, ki jo lahko kupite v azil knjigarni in mogoče kakšno še vprašanje naslovite na njo ena na ena. Oda, hvala lepa. Hvala lepa vam in gostem za Amali, seveda, ja, za čudovito prevajanje. Hvala vam za prihod.